Služba na njašnjeg radi hvala, ne glede na vaše dosadanje izjave o tem, da imate službo tukaj in da so projekte za narediti in tako dalje, če bi se po volitvah oblikovala neka koalicija vam sorodnih strank, pa političnih, podobnih in vam ponudila premijerstvo, bi o tem resno razmišljali? Sprašujem namreč zato, ker se pač, zdaj da sem imel malo avtno, pa se pa informacija zaokroža, no, mogoče. Kakšno? Že ne vem. Točno pa, točno to, kar sem vprašal. Da leva sredina razmišlja o tem, da če je relativni zmagovalec volitev SDS, leva sredina dobi večino, potem se bo znotraj te leve večine, treh strank nekako ustavilo z Milano Kučanom, da boste vi nekako premijer. Ali je to res? Kaj bo pa Milan Kučan? Milan Kučan je tisti center iz ozadja, ki vse obeja. No, kaj pa leva sredina? Leva sredina so zares LDS in SD. Skupaj mora biti izmečkano z Desusom, če se Karel Erjavec nekako umiri. No, moje vprašanje, če bo tukaj da to ne je bilo pač, da se vaše ime se omenja kot možnega, bom rekel, skupnega ali pa nekaj za vse sprejemljivega kandidata. To je pa čast, tako še eno ostane tu. Tudi, ko vam nekako poteče mandat, ker leva sredina je računa tudi na to, da vlada vseeno se spostavi z Janezom Janšo in potem nekako po pol leta, eno leto pride do krize in pade ta vlada. Potem ste pa vi na vrsti. Se pravi, da je ne, pa sej, jaz mislim, da te naše ljudje se so res prijazne, pa tako zabavne, ne, da povem, zakaj se hote. A lahko povem še enkrat, ko za enkrat za vse, da bo zelo jasno. Jaz imam službe na različnih delih in mestih že nekaj čez 30 let. 33, 40, za njime točno. Moram povedati, če del nazaj, ko sem delal en intervju pred prejšnjim teden, sem me spraševal, kdaj sem najbolj užil, kateri službi je bila najbolj všeč. In moj odgovor je bil še enkrat bom ponovil, da ne morem meriti užitke, ki sem jih imel pri 30 letih v neki Mercator Investi, pa potem v Mercator zdaj. Moja sreča je, da mi vsak dan lep. Ampak resnično, to vam še enkrat govorim, vsak dan, če gledam nazaj, ko bi rekel, na hitro besek mi je bil lep. Z vsemi težavami, ki so. Meni je bilo čustveno najhuje, v Mercatorju med tistih 4 mesece, 5, ko nisem vedel, kaj bi počel, ko sem iskal nov motiv, takrat sem bil en mesec v Londonu, ker so bile tudi neke kombinacije, da me nekdo poslal, ne v London, da se učim neke politične strategije. Mislim, da London zdaj ni pravi, glede na to, kako ima predsednik vlade ne, podporo, ki ima očitno ne stvarno štima. Potem sem veliko potoval, ne po Evropi iskal razne veliko priložnosti, tiste, kar me je zanimalo iz poslovnega sveta, ker na drugo nisem mislil. In junija sem se odločil kandidirati. Zdaj bo malo 2 let, od 17. novembra 2006, ko sem prišel to pisarno in tudi prvič z vami. In z vsem, kar se dogaja v teh 2 letih, ne, sem jaz vsak dan hodil z veseljem v to stavko. Kaj mislijo Ljubljančani, Ljubljančani, jaz dobijem številna pisma, ki bi lahko oblekel ven in dobro, kar je večina, in tudi kritike, tudi kakšno anonimko dobim, ne, in ne spravim tam pretjašiti, kot da imamo z arhivo, vsaka polna luna, ne, ista pisava, pustite predsednik vlade na miru, on je za vas gospod, ne, primno to gleda, tako, vsak je znova ista, ne. Tako da jaz bom preveril, ne, po tej anketi, ne, prejem 17. novembra, ne, to, kar bo nada objavljen v Ljubljani, kako se dobro s tem, kaj je narejeno. Vključno z javno razsvetljavo, vključno z organizacijo holdinga, z organizacijo mestne uprave in s projekti, ki so našteti. Tudi s pogovorim in dogovorim z vlado. Vi morate vedeti, da teh 80 točk je dalo kar nekaj rezultatov. Z Darcom smo popisali aneks, ne, nekaj stvari se gradijo, z MOP-om dobro teče, je pač z nekateri pa ne gre, ne. Z Vizekom pa se mi ne gre, z Janšom ne gre. Ne, če rečem, ker morate biti oba kriva. No, ampak, ko me sprašujete za naprej, je ta vprašanja, tudi jaz sem kar gibljen in tudi te informacije prihajajo, je vprašanje, ki je resno vprašanje. In je treba vprašanje razmisliti, ampak zelo preprosto pri tem, ne, ko bo prišel čas, če bo prišel čas do tega tehtanja, je odgovorno za tega, kaj so ga imeli. Če bo prišlo do tega vprašanja, je ta moja odločitev izjemno težka. Težka odločitev, ker prvič, notranja motivacija,
po drugi strani, v Ljubljani se mi začne tisto delo, ki bo meni dalo največ veselje.